Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, danes pričenjamo z serijo oddaj z naslovom Za vsako bolezen rožica raste. Z nami v studiu je gospod Anton Tajnšek. In sicer bi vas prosil, da nam poveste, kako bi vi sebe označili. Vi ste to in to. Kot Tavžent rožica, ja, v teh letih, ja. Mene bolj privlači tole, kako se je začelo. Prva spodbuda je bila, ko sem že bil 4 leta star, pa sem nabiral trpočevo seme, pa je rekel, ate, ja, kak, po zimi boš ničke potral, boš videl, kako bi frčale. In zdaj se pozneje pa sem dognal, da trpotec res nekaj vsebuje, da ni bila tista sama fikcija, ki so bili živahni ptički. Ja, to je prva začetnica. Potem je bilo pa dosti pozneje ena nesreča prometna, ki so obljubljali, da noga se ne bo pozdravila in to. Pa sem se zagrizel v knjige po neki tetini o spodbudi in uspelo je po 2 letih. In potem sem pa zastrupljen s tem, da pač rožice pa rožice, ja. Vi ste doma iz Šentirja pri Velenju, tam je gotovo lepa narava, ja, in tako dalje, tako da imate tam veliko priložnosti za preučevanje rastlin, ja, in nabiranje rastlin, tako, ja, in kaj počnete tako? Ja, nabiram, ampak zdaj žal ni več pri nas tukaj sladke rožice, ampak že moramo jeti v hribe pa del, pa pri Sojne, Koroško stran, od Sojno lego, ja, pa Golte, pa Rogla, pa to, ja. Torej, danes ste prinesli s seboj, vidim, precej literature in tako, da nam boste malo predstavili pravzaprav vso to znanost, ki zadeva zelišča, njihovo uporabo, zdravilnost. Ja, bez tega pa ne moremo, da vemo, kaj nabiramo, kaj zdravi, kdaj raste, kje nabirati, ne. Ni vseeno, katero uro dneva, ne. Velik pokazatelj so nam čebele, ne. Ko one vstanejo ali pa ko one grejo spat, ne. Ja. No, pa zdaj pa morda, da preideva kar k vašim tem knjigam, ki jih imate in tako, da mogoče malo poveste na splošno o zeliščih in sploh o tem, potem pa bova šla malo, pa boste malo povedali še naprej, kako pravzaprav ta znanost izgleda. No, v začetku je, ko ni bilo zdravnikov, ljudje na deželi so si mogli sami pomagati, ne. In jaz sem začel po teh boljših sejmih v Ljubljani in tam pa tudi na Koroškem preko meje iskati knjige, ne. In zanimivo, kako so tale nima niti platnic več, niti ne morem ugotoviti leta, približno 95 do 105 let je stara, ampak po tistem, kako so tiskati mogli ljudje vedeti, pa tudi zdravniki, zdravnik je bil tiskati tudi lekarnar in vse je bil eni osebi, ne, kako so si pomagali v takih akutnih boleznih, kot danes reče, je neozdravljiva, ne, ja. In veliko od tega zgleda, ne, ja. Kot srčna astma ali pa pljučna astma, piše, tam oni so tiskrat imenovali mokra prst, pa to, ne, niso imenovali glina. In so, pa piše, če pa nič ne pomaga, potem pa 6 do 9 ur v prsteni kopeli, pol bane gline, potem pa vodo premešati in tistem se kopati. In izšel bude zdrav. Zveda, da je prvi dan, ampak 80. dan, ja. In mislim, tisti optimizem, tiskat, kot te reče, kot zapoved, izstopil budeš zdrav. Tako so bili tiskat sigurni, ne, v to, ja. Ja, interesantno je tole. Res, prav sem videl tole knjigo, morda jo pokažemo. Pravzaprav ne veste niti, kako je naslov te knjige. Ne, ampak je kar sklepati. Zato, ker je pač samo uvod, ja, ne. Ampak sem že tudi jaz to krabo, da je vsa, ja. Ja. Zanimivo, ja, tudi ja. Nekaj slik ima noter. Ja. Prav interesantno. In je pa pravite vsestransko uporabna. Ja. Aha. Ja.
No. Naslednja pa že ima letnico 1926. Aha. Zelo skromen naslov, vzel in Ja. prevel. Ja, ja. Zelo skromen. Ja. Ampak po učinkih pa mogočna, zelo mogočna. Kako reče, tudi veliko glinoterapije uporablja. Ja. Ta je pa že išla pri nas, ja. V besednjaku je... Za časa stare Jugoslavije? Ja, ne? veliko hrvatizmov je tiskrat bilo, ne. A seveda. V tistem času so hoteli združiti jezika hrvaški, slovenski, ne. Neki F magister je to Ja. sestavil, ja. Interesantno, ja. To je pa že naša založba, ne. Aha. Ja. Je kaj še povedati v zvezi s tem, ja? To je tale, ja. Greva naprej. Je še neka nemška, ne. Aha. Ja, ki pa je zanimiva tudi zaradi tega, kako spoštljivo oni vsako rožico obravnavajo, ne. Celo črno detelo, ki mi imamo samo za živinsko krmo, oni to ugotovijo, da je cvet črne detele krasen za živce. Ja. Aha. V naši literaturi nič ne najdemo tega. Interesantno. Slike vidim, ja. So tudi... Razumete tudi nemško? Ja, se moram. Ne, Seveda. Sicer, Vidim pa, da so zelo lepe slike so notri. ja. Nekatere so črno-bele, nekatere so barvne. Ja. Tu imamo nekaj, tu je nekaj nabarvne. Tale, na primer. Ne? Ja, ameriški slamnik. Ameriški slamnik je to? Ja. Ja. Ali po Ahinicija, pa oni pa rečejo Rudbekija. Aha, Ja, vse ima dva imena. interesantno. Ja. Aha. Tega semena precej veliko, imam okoli 2-3 kile. Je to morda To bi bil pa repuh. repuh? Ja, ko se razvija, pa je tisti storš gor. Aha. Ja, okrog velike noči je Aha, to. interesantno. Ja. Torej, imava precej knjig, bova šla kar naprej, ne? Ja, ker jih Ne? imamo Ja. blizu 30, ja. Blizu 30, Ja. ja. Potem je pa Ja. že naš Ašič. Ja. Aha. Ja. To je znana knjiga, ja, Patra Ja, Ašiča. Ja. Iz, Zanimiva pobuda to. Ašič je bil smrtno bolan, pa ko se je vračal kot študent domov, pa je tam v enem župnišču prespal blizu Krškega, pa je rekel, saj ne bom več, ker je na želodcu bil tako bolan. Pa je Glino se na ti župnik mu je rekel, Glino gor navezati po njem stari knjigi. In čez dva dni nič več ga ni bolelo in to. To je bila pobuda, da je on potem bil tak. Glina torej za obkladke? Ja. A je imel kakšen zvin ali kaj podobnega? Kako? Izvinil je si je kaj? Je se pravi, a ne? Ne, prehladil se je enkrat toliko. In je Iz ne- betonskega vodnjaka pil vodo, tako to pravi. In zelo je, zelo. Tako prehladil. in je zateklo nekaj? Ja, bolečine so bile stalne v želodcu. A v želodcu? Aha. Ja. To se pravi, da je to zdravo z uživanjem gline. Ja, ne, tisti, Ne? ki si je navezal. Ja. Na želodec? Ja. Tule spredaj, In kot obkladek. je bil že Je pomagalo. zjutraj boljši in to Zanimivo. bo pa spodbudil. Ja. Ja, res. Zmerom so take osebne nesreče tale spodbudo, da je postal znanstvenik. Ja, Enako ja. Knajp. Ja. Na smrtni bolan pa je skočil v Donavo, a ne, in si je mislil, sej mi nič ne more, umrl bom itak, potem je pa še to napravil. Jaz sem teh knjig že precej kupil, pa so mi stalno vedno znova odnesli jih. Ja. Ne vem, ali tale, ali oni, ali sorodstvo, ali kaj, jaz sem Ja, šel. je zanimivo. In ne vem sploh, če imam spet za tole. Dobijo noge, A se pa dobijo, ja? Ja, noge. Ja. Zdaj pa tržaške založbe, Ja. zanimivo, da so Arnika upoštevali najbolj od vseh, ne. Aha, Annika je Ja, je kot naslov. Podobna je zdravilna zelišča, ja. Vilfortovi, ki je zdravilna zelišča in njih uporaba. Aha. Sam tržaška izdaja pa je malo drugače, ja. Še niti ni tako staro, leto 1977. Ja, Doktor ponatis je. Ja. medicine univerzitetne Heinrich Ni tako poznan tukaj, ja. Neutaler. Trsto je založeno. da. A, v Trstu, ja. Ja. To se pravi, ja, tako v slovenščini pa v Trstu, ja. Meni je to toliko pri srcu, ker prav ta Arnika mi je toliko spodbudala in ko sem na Rogli bil že proti večeru, sem mogel smreko bežati pred divjim svinjam, ker so one to pojejo, to ker kot ovatrajo, da tako jejo rade te korenine. Aha, Ja. ja. Ja.
To se pravi, korenine Ko je prihruščala, pa zadnji mladi, jaz sem v smreko bežal. so tako hranilne, da jih svinje seveda z užitkom radi Ali pa jejo. vitalne. Ja. Ja. Aha, Ja. dobro, In ker gredoč sem bil v smreki. interesantno. Počakal, da so šli naprej, ona žlahta svinska. Ja. Greva naprej. To je pa že malo, no veš, a je pa... Aha. Mehke platnice, ja. Je pa... Zdravje z rastlin. Ja, vse obširna je, ne. Dr. Franjo Smerdu Ja, iz leta 1974. ja. Naša mladostna leta. Tudi s slikami, ja. Zanimivo je toliko, da je zelo identične slike so, tudi pri nabiranju zelo prav pride, ne. Aha, Ja, to se pravi, da se zlahka prepozna. No, večinoma, ja, Aha. ja. Ja, se so res čudovite slike, ne? Predvsem barvne, ja, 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 ja. zelo lepo. Aha, Ja, pol je gospe Trebenove, ta je pa tako rekoč iznajditeljica drobnocvetnega vrbavca, odkriteljica. aha. 1280 je še bil drobnocvetni vrtec, ki je zdravilo za prostato moško, ne. Ne pa tisto, ko reče, gospodje, a ne, v reklami pa to. Na kar sem čul že 7 pritožb škodi. Kitajski proizvod, tisto pronkosta, ja. Je škodljivo, nekaterim paše, drugim pa spet ne. Drobnocvetni vrbavec je pa neškodljiv. Ja. Ni pa v literaturi, zato ker je 13 vrst rastline, nestrupene so pa samo 2. Zato pa ni v knjigah, v tej pa je, njeni. Vse to je zelo poznano po domovih, ne. Samo mnenja so pa, da gospa pretirava, da ni tako hitro, pa tako komod zdravje, kot to opisuje, ne, v zvezi s tem pa ima ona nekaj... Da je predvsej ponastavljala Ja. uporabo zelišč. Ja, To je ta gospa, aha, tule je, evo jo slika. Korišica, ja. Korošica, Marija Ja. Treven. Ampak v primerih, Treben. ja. V primerih, ko jih zahvalna pisma pišejo, pa rečejo, gospa, jaz posnemam vaš primer in tudi molim, ko nabiram. Ja. Pa je bilo tako učinek. To pa je zahvalna pisma ali pa tako, uspehi pri zdravljenju na to njeno knjigo. Aha. Ne. Ja. To so pa konkretne zahvale od bolnikov, ja, ki so čutili potrebo, da se zahvalijo, ne, ja, ki so delali po tem, kar je svetovala v knjigi. Ja. Interesantno. To so bilo Zbirke tehle zahval torej. Ja, Aha, pa res, ja. In to same zahvale. samo to. Aha, Ampak je interesantno. poučno, ker je opis, kako smo delali, ne. Aha. Ja. Torej opis tudi, kako je to delovalo in kako so Ja, zdraveli. kaj smo naredili. Ja. Tako da je tudi bolj kot učbenik služi. Seveda, ker so potem to, Ja. to so praktično izkušnje bolnikov, Ja. ne, oziroma zdravljencev, tako bomo rekli. Ja. Ker ona je predavala Ja. po vsej Avstriji. Ja. Aha. Pa se je zgodilo, da je na drugem predavanju drugo leto kdo ji prišel, pa pokleknil, pa se zahvalil, pa tako. Ne. Ja. To je doživljala. Gremo naprej. Ja. Tu so pa že naše, bova šla tole, brez ortopedije oziroma brez anatomije in brez poznavanja samega sebe pač ne gre, ne. Mi moramo točno vedeti živc, sklop, recimo koleno, sklečko, kolensko in kaj. Zakaj te boli, kaj je hrustanta, je to. Ljudje rečejo, ja, imamo brabo kolena. Pa ni res, samo tako preprosto, ne. Ja. Dostikrat je samo sinovialna tekočina vmes pri vnetju izhlapela, da je manjša in pol je pa čuti kot neko trenje, ne. Ni pa to še nekaj, kar se ne da pomagati. Ja. A to je pa čudovita knjiga, to je pa ja vse barno.
Ja, ja. Torej anatomija. Ja, sam je pač malo skrajšano, a ne, je to Ja, ni za poljudno. šola, ja, ja. Poljudno bolj, Ja, ne? ja, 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 ja. Ampak je pa vse obsega in koliko je moč skrajšati, ja. Recimo krvni obtok. Želodec, na primer, ne? Ja, ja. In tako dalje. Ja, čudovito. Ja, Ja, ker dobro. to je pač potreba vedeti, če ne, to ni. Ja. Ja, to je pa... predvsem je mene zanimala ortopedija, ker Ja. v kostju je šolska medicina najbolj nemočna. Ja. Oni lahko samo šarapajo nekaj, pa tako to, dočim tam se ne da neke take posege, ne. Zato pa pride dostikrat recimo pri golenski razjedi, da pač mažejo tako dolgo, da na zadnje pride pa odrezana noga, ne. Ja, to, ker človek ne more več prenašati tistih bolečin, ne. Ja, ker se tukaj pristopa z mažami, mislim, zunanje, ne. V tem primeru pa je edina glina, ki izsesa tisto, samo da pa je dolg traja, ne. Ja, tudi po pol leta. Ja. Ja, edino glina je zmožna tiste toksične snovi iz telesa potegniti. Ja. O čemer je pa spet cela knjiga in pol znanosti, ne. Ja. Dobro, še kaj o tej knjigi morda? Ja. Smo že končali s tem? Ne, Dobro. še je Dobro, zdaj gremo naprej. biologija. Biologija, ja. Ja, kar je pač treba, seveda je bolj Ja. poljudna kot zelje, ki ne bi bilo zdravilno, a ne. Ja. Aha. Ja, Neki Haupt govori, to se pravi, Ja. to je knjiga, ki govori o zdravilnosti hrane. ja, okej? ja, je že To se pravi, niso to samo zelišča, ampak sama hrana. Praktično, ja, ja, Sama ja, hrana, ja. zdravje. Ja, ker pravi Paracelsus, hrana ti naj bo zdravilo. a Najboljše, ne. ja, res, ja. Ja, ja. Sem že slišal, In ja. zdravilo ti naj bo hrana. a ne. Ja, sem slišal že, ja. Zanimivo, res. Torej, to je to, ja. Torej, kakšno hrano uživati, da boš se počutil malo bolj tako ali malo bolj tako. Input in output, a ne, uvoz in izvoz je pomemben. a ne. Gotovo, Ja. izvoz še bolj kot uvoz. Ja, Ne? da ne prihaja do, Ja. do karambola, a ne, v telesu. Ortopedija mi je zanimiva pač v toliko, ker je veliko se da pomagati, so pa hude bolečine, ki se ljudje trpijo z golensko razjedo tudi po 6 do 8 let, pa tako, ja. Ortopedija. Ja. Ortopedija je torej v zvezi s Okostja. sklepi. Ja, kost je vse. Aha. Ja, ja. Pod Borovko v Savinjski dolini je gospa že 15 leto hodijo vsak drugi dan mazati od kolena do gležna nima kože, olupljene noge. To so bolečine, ne. Aha, veš to? Samo mažejo. Ker vidim, ja tu veliko rentgenskih posnetkov je tu Ja, notri. ja. Se pravi, predvsem okostje Ja. je tu v ospredju, ne? Ja. Aha, dobro. Gremo naprej. Ja. Tukaj je že ta Švicar, Vogel, ki, Aha. ja, ki je Ljudski pač njihov zdravnik. ljudski zdravnik, po katerem se pa naša farmacija zdaj... Doktor Vogel. Alfred Vogel, ja. Alfred. Alfred, ja. Aha. Njega bi zdaj rad kopirala farmacevtska industrija, češ njihovo je, ne, ja. Vse sorte proizvode, ne, ja. In o čem govori ta človek tu notri? To je ljudsko zdravljenje, ta je Ljudsko zdravljenje, prav ja. ljudski zdravnik bil. Ampak precej, vsaka reč se potrjuje, da je to, ne. Vidim, da ima tudi sladkorni trst tu notri opisan. Ja, ja. Kot zdravilo. In pa tule se bi dozeva, da ima celo hmelj. Ja, za živce, ja. Torej za vse različne ja. stvari, torej vključno s hrano, ne? Ja, praktik je Tako. on, praktik. Praktik, ja. Aha. Ja. Dobro. Zdravnik je bil. Vida, ja. Ja.
Tule je pa povzetek, ker je kopije od kako učinkovite so glinoterapija z fitoterapijo, z rastlinami, ne, ker je tudi treba telo znotraj čistiti. Ne, samo, recimo zunaj se z glino, znotraj so pa ščaji, ne. So pa recepture in je tako za mene revolucionarni razni odlomki in narediš to 600 kopel in Aha, to ste vi potem pozdraviš. opremili še Ja, s svojimi pripombami? Ja, največ, kar se mi je zdelo. Na to sem pol v 25 letih iz radovednosti pač preizkušal. Vsak bolnik je tudi neki preizkusni zajec za mene. Ne. Ja, S tem, da moraš pristopiti z neko odgovornostjo, da si podkovan, ko greš v tisto. Ne. Aha, to ste potem ročno si pripisali Ja, zraven, ker je pač, da ja. ste si še Ja, posebej hitrej, to, ja. bi rekel, da ste Da poudarili večkrat, to, kar je večkrat imam pred očmi, piše. ne. Aha. Saj doskrat kaj po enem, 2 letih zagledam, ko bi že malo spuhtili, hodirja. Ja, pravijo, kar zapišeš, si lažje zapomniš, ne? In to ste vi tudi naredili, ne? Ja. In vidim, ja, da ste z zelo lepimi črkami napisali na veliko. Ja. Evo, ilovnate testo za odprte noge in tako dalje. Zanimivo. Sadje, najboljše živilo. Tako, ja, dobro. Ker stalno se učimo, pred 3 uram sem iz cele z vlako nekaj pregledoval knjige, pa sem najdel koruza, pa ječmenova kaša, to skup, pa se ozdravi puščanje vode. Ja. Se pravi, užita soda nivah, a ne. In to se... No, z določenim postopkom, a ne. Seveda. Ja. Se pripravi pijača ali kako? Ne, Ali se to uživa tako? Ne, obloga se poda. Ja, A, tako? Ja. Aha. Postopek je podoben, kot bi delal slate iz ječmena, ne? Potem pa v določeni fazi se pa ukomponira koruza. Ja, gremo naprej. Spet se prekuha. Ja, tu je pa združeno knajpanje, fitoterapija pa glinoterapija. Aha. Ker fitoterapija je tisto, da se preslica bogata siličeve kisline upari, ne, pomoči v krop. Nad kropom se pari pa suče, ne. Ja. Potem, če je to zavita v glino, je še toliko bolj učinkovita in se tisto da na mehur ali pa želodec. Ja. Zato mi je to, pač je tak povzetek tega, prav praktično. No, ja. To je pač tako, ljudske prakse. No, zdaj so pa že sodobne knjige, ne? Ja, to je pač tak, tale boma rekla, ljudski, družinski zdravnik, ne? Ja. Ki pa je vse iz te rože in te rože, ne, pa tako, ja. To je pa bolj, vzajema vse, od rojstva do smrti, vse, mislim, vse možne. To je pa že v Sloveniji izdano 1991, ja. Ampak po angležu je, ja. Ja. Prevod, seveda. Ja. Z lepimi slikami, gotovo pa z diagrami in tako dalje. Ja. Silno poljudno, bi rekel. Ja, to je pa za mamce, da ve kaj, čist vse, ja. Glede otroška? Dojenčka vse, ja. Aha. Pa to je res čudovito. Čudovita knjiga, ja. Dobro. Ne, vam ste pokazali, ne. Kako? Ti ste pokazali. Povejte, kaj? Ja, ti ste jo pokazali. Ja, že, pravzaprav je že pokazana, ja. Vse so videli ljudje tudi, oziroma gledalci. Tako da, no, torej, se vidi, da so, torej, bom rekel, no, ene lepe slike so tudi tu bile. Ja. Aha, tole, ja. To je recimo o telesu, ne? Ja. Recimo, ne, otroškem telesu, to smo pokazala. Vse. In tako dalje. Vse je. Za mamice, ne? Ja. In tako dalje. V redu. Tako, gremo naprej. To je pa ta kombinacija bolj Leslie, tudi Angleža, tudi praktično, tudi opis je tehnologija izdelovanja papirja.
se spet iz rastlin izdeluje en tako lep papir, to je par strani. Tako lep, ja, ki so delali že Egipčani, a ne. To se pravi uporaba zelišč, Ja, ampak ne samo v zdravilnem namenu, ali kako? No, tudi v izdelovanju papirja, to je dekorativna, zdravstvena in ja. Potem no, na primer arhitektura, tole, arhitektura. dišave, gotov. torej vse, kar se ja, da. Ja. Dišave, torej ne samo za Ja. zdravje, ampak tudi za užitek. Sploh ambient, a ne. Zeliščni papir, vidim. Ja. Pa kako Zeliščne lepe barve, ne. A zelišče pobarvano vse? Ne, iz zelišč narejeno, ja, pobarvano, ja. To se pravi bombažene Ja, tkanine pobarvane z Ja. zeliščnimi ekstrakti? Točno, ne? kaj da kopriva, kaj da kaj, ja. Zanimivo. Res interesantno. Ja. Čudovite fotografije Ja. tudi. Uporabnost Ja. koprive, pa splošno. Tu pa zgleda, tule pa recimo pecivo, ne? Ja, tudi. Z različnimi zelišči, ne? Vse sorte. Dobi čudovito aromo, Ja, lahko, ne? Ja. In, tudi In barva. tako dalje. Ja. Aha, cvetne kite, dekorativa, okras. kaj se. Ja. Okrasi, ja, iz Pokažite, cvetja. Ja, pa se Ja, pokaže. ja. Moment, bomo pogledali tu še, če je še kaj lepšega za videti. Solatna zelišča, se pravi, solata se lahko naredi. Še kaj pametnega. To pa arhitektura vrtov, pa... Zeliščna drevesa. Ja. To se pravi, nekatere drevesa dajejo aromatične, bi rekel, proizvode od sebe. Zeliščna drevesa, ja. Zanimivo, vse, kaj še imaš, celo gink imaš, vidim. Ja, tudi iglavci, hrast celo in tako dalje. Zelo zanimivo, res. Krasno. Tako, dobro. Konjčka To je to, v redu, to sva rožce, tako, sva že prišla skozi. Aloja. Aloe vera. Ja. Aha, Ja. zadihala, jel? Ja. Dobro. Je ravno mama, da je cela knjiga o njej, ne. Ja. Ja, ki pa je Zdaj pa preko pa 20 težkih bolezni Še imamo Ja. nekih 5 minut, gleda za Ja. časa, kar dajva. Ja. Kar dajva. Aha, to pa je ena knjiga samo o aloe vera. Ja. A, poglej. Ja. Aha, malo pogledamo, torej, kazalo. Tu je pa... Aha, čudovita puščavska lilija, aloa v Aloa. ljudskem zdravilstvu in tako dalje, zunanja raba, žolec in črevesje. No, zanimivo, res. Aha, dobro. Gremo naprej. To je tudi, obdeluje samo glinoterapijo, ne. Ja. V tem bomo kmalu imeli, ker je pač toliko masovne koristnosti, bomo kmalu imeli samo v tem. Ja, jaz sem včeraj zasledil, ali pred kratkim nas zasledil tudi, da je neki gospod že tako glino pripravlja, Ja. ki se uživa. In je razlagal te, bi rekel, zdravilne lastnosti gline. To tako imam, ne. In je to zelo zanimivo, kako je to koristno. Ja, Tako da črevesna metla je to. Ja, odstranjuje to, baje strupe iz prebavnega trakta, ne? Tako, ja. Ja. Zanimivo. Je to. Ker jaz sem nekoč videl, slišal oziroma nekje zasledil, da v Afriki uživajo zemljo, ne? In se mi je zato zdelo malo čudno. Ja. Potem ko sem pa tega človeka slišal, sem si pa rekel, to dejansko nekaj zadaj je, ne? Ali pa ko se mažejo, ne? Ja. Kleopatrino ličilo. Tako. Je bilo Aha. tudi veliko gline. Zdravilna moč sadja in zelenjave. To je poznano. Antioksidanti, a ne, ki so... Klaus Oberbeil Ja. in pa doktorica Kristjane Lenc. To se pravi v slovenščini. No, to je Zanimivo, ja, sodobna praksa. spet o pripravi jedil. Ja. Ne, tudi. To je pa po tištem angleškem rekel, jabolko na dan od žene zdravnika v stran, a ne. Ja. Še posebej verjetno ekološko pridelano sadje, ki ga imamo v Sloveniji v izobilju, ne? Ja. Pa ga niti ne, kako bi rekel, ne opazimo. Ker je drobno. Celo ne poberemo. Nezanimivo. Pustimo, ker pač ni tako lepo, pustimo v sadovnjakih, jemo pa napeto, škropljeno sadje, ki je krasno za videti, ne? Ja. Ampak ni, ne, tako koristno, v redu. Gremo naprej. To je da taka brošura nekega upoštevanega božjaka predaval. Rak tumor, uganka stoletja. Tumor, skrivnost stoletja. Neki Franc Božjak napisal v letu 2001.
Ker Oziroma- močen, tam nekje za italijansko mejo nekje živi. Aha. Ja. Ker močen predavatelj. A tako? Ja, To so vse njegova dognanja lastna, ok? ja, gremo. Aha, greva naprej. Ja. Ja. Abat Mengelit Eranc je bil v zaporu, pa je dal sojetniku 2 deci vode, pa je vseh bolečin ga rešilo in je spet ideja, da je pol te knjigo. Aha. Ja, je bil izpuščen, emigriral v Ameriko in To je pa nekaj, torej pivo v tej, vodo, ne tisto. v tej smeri kot knajp, ne? Ja, ja. Zdravljenje z vodo. Ja, ampak To se pravi, knajp to tako znotraj. Ja, knajp tudi priporoča pitje vode, Ja, seveda. tudi, ne? tudi. Tako da ne samo bi rekel pripravki na vodi, kopel, ampak tudi pitje. Ne? Dobro. To je spet Nemc, ja. Prevod, ne. Naravno domače zdravljenje. Ja. Zdrav brez zdravil. Praktično, ja. Wolf Bemik. Ja. Tudi o Ja, ima naravno domače tudi zdravljenje. kopanje, pa to. Ima v glavnem te domače To se stvari. moramo Ja. upravičiti. Najbolj uporabljeno in Wilfortova zdravilna rastlina je njih uporaba, ne dnevno rabljeno, zato je pa obrabljeno. Ja. Aha, ja, to se veste, pravijo, da recimo knjiga, ki je v prvovrstnem stanju, govori o tem, da je nihče ne bere. Ne? Ja. Ta, ki je pa tako obrabljena, bom rekel, pa vsako je uro. dokazuje, da je bila res rabljena. Ja. In da je dala od sebe, kar je Za bilo vsako treba. rožo je opis, koliko je Aha. možnih aplikacij bilo v zgodovini. a ne. Ja. Ja. Tako. Dobro. Ja. Aha, Richard Wilfort. Ja. Zdravilne rastline in njih Nemec, ja. uporaba. Ja. Ja. Torej, Zdaj, vidim pretežno, je tudi nekaj slik, se brez tega ne gre. Ja. Ja, je pa veliko besedila tudi. Ja. So pa tule pa omenjeni pa tudi različni Zgodovina. Aha, ja, torej ja. doktori Ja. Ja. iz zgodovine. Ja. Ja. Ker je zanimivo, Paracelsus je rekel, količina dela strupa, ne? Ja. In tako, ne, ja. Tako. Ja, gospod Tajnšek, midva sva prišla danes do konca. Ja, Veselim se najenega prihodnega srečanja. ja. Oddaja bo na sporedu čez kak teden. Torej, te oddaje bodo, dragi gledalci, tekle nekako do meseca oktobra. Skušala bova z gospodom Tajnškom slediti tudi zdravilnim rastlinam, kakor se pojavljajo v naravi in kakor zorijo, kot se temu reče, rastejo in se pobirajo, tako da bova vsak teden z vami. Za enkrat, gospod Tajnšek, najlepša hvala za vaš obisk. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa tudi najlepša hvala za pozornost in čez en teden se ponovno vidimo. Nasvidenje.